zdaj nekaj časa nazaj, ker so me povabili na to serijo predavanj, sem precej razmišljal, kaj bi delal in sem si izbral eno dokaj zakomplicirano temo, mogoče tudi malo kot izziv samem v sebi, pa tudi da dobim nekaj feedbacka mogoče od ostalih, tako da nikakor danes ne pričakovati kakšnega teoretskega preboja. Ampak bom pa govoril o globalizmu in bolj natančno o znotraj tega o migracijah in o delu. In sicer nekako si poskušam postaviti nek okvir, razmišljam o teh zadevah oziroma jih bom razlagal na ta način, kot sem jaz nekako prišel do njih skozi različno pač in čtivo in tudi sam aktivizem. Tako da ene par konceptov bom poskušal skozi to predavanje delati. Zdaj v štartu, mogoče zakaj sem sploh si izbral tole temo in zakaj se mi zdi pomembno, da jo nekak vsaj jaz razumem. Par vprašanj se mi je pojavilo ob parih različnih priložnostih, recimo v zadnjih letih. Jaz bom drugače na pol bral na to pa govoril. Spravi, pred nekaj leti se je zgodil, verjetno vas je bilo dosti tam shod Vstala Primorska, Vstala Slovenija, ko se organizira žirevisti Luke Koper, ampak je bila tudi kar ena taka široka inicijativa, ko so se takrat pojavljali neki pritiski na Luko Koper in kot vemo, žirevisti so en naprednejših sindikatov pri nas, imajo tudi množično podporo v lokalni skupnosti in tudi eno širšo analizo kapitalizma. Kar mi je bilo pa zanimivo na tem shodu, da je bilo težko spregledati nek precej nacionalistično domoljubni ton shoda, seveda ne inicirani strani samih organizatorjev, ali pa mislim, ko bi rekel, da bi to bil njihov namen, ampak zelo je bilo patriotsko, polno slovenskih zastav in sloganov in prevladovala je misel, da delavci rešujejo našo Luko Koper, ki so jo postavili naši starši. Vse to je bilo zelo učinkovito na nivoju afekta, to, kar smo doživeli kot udeleženci tega shoda. Organizacijsko pa nekako ni imelo smisla. Vsi zdaj jasno vemo, da je velik del delavcev v Luki Koper iz držav bivše skupne Jugoslavije, da so jo gradili tudi njihovi starši. Vemo, da so večinoma zaposleni agencijsko in jih zastopa ločen sindikat IPS. Vemo tudi, da so po nacionalnosti ločeni sindikati en ključnih delov v bistvu tega sindikalnega organiziranja v Luki Koper in vemo tudi to, da imajo leti na eni strani opravka s še bolj izkoriščenimi delavci, ki prihajajo na ladjah, ki prevažajo izdelke še bolj izkoriščenih delavcev globalnega juga, na drugi strani pa te izdelke prevzemajo izkoriščeni šoferi iz Srbije ali Romunije in peljajo k izkoriščenim skladiščnikom nekam na sever Evrope ali kamarkoli že. Se pravi, znotraj te kompleksne gmote izkoriščanja se mi je zdelo to igranje na nacionalno identiteto prej znak neke vrste šibkosti, kot pa izraz neke moči. Se pravim, to ni stvar, ko bi izhajali same ideologije organizatorjev, ali pa da oni tega ne bi vedeli, ampak zanimalo me, kakšne so razmere, da proizvajajo te vrste odziv. Potem drug moment, ko mi je bilo neko izhodišče za razmišljanje, se je zgodil pri organizaciji solidarnostnih dogodkov z begunci, ko smo jih delali v različnih lokalnih skupnostih. Nazadnje smo delali en tak z turističnimi delavci v Beli krajini spust po Kolpi ob Žici. In reakcija mi je bila zelo zanimiva, mislim, podobna kot je vedno v takih priložnostih. Se pravi, na eni strani desničari z svojimi slogami, gledajte, kaj se grejo begunci z vašim denarjem. In to je bilo v bistvu en dan cela medijska historija, kaj se počne z vašim denarjem. Ampak kar je bolj zanimivo pri tem reakcija, v bistvu večine aktivistov in lokalnih in drugih, ki so stopili v bran, vedno je isto. Vneto se branijo, da za dogodek ni bil uporabljen javni denar, da gre za volonterstvo, za humanitarizem, v skrajnem primeru pa za investicijo. Češ, begunci bojo to že odplačali slovenskim davkoplačevalcem na dolgi rok. In to je precej nenavadno,
se po eni strani vemo, da velika večina beguncev trdo dela v zelo slabih službah in jim vplačujejo prispevke, od katerih ne bojo imeli nič. Ampak tudi njihovo razseljevanje je že v štartu pač temeljni poganjalec evropskega kapitalizma od kolonializma dalje. Se pravi, kje točno se konča njihov denar in kje se začne naš denar. To mi je bila ena taka zanimiva zadeva za razdelati. In pa tretji moment je pa aktualen sicer koronavirus. Če kje, ne, se je tukaj pokazala omejenost lokalnega reagiranja na mednarodne probleme, v tem smislu se spet desnica kaže kot edina, ki ima neke kredibilne odgovore. Tako kot v okoljskih, kulturnih in delovskih temah ponujajo odgovor za primo meje. Ne, to je univerzalna rešitev za vse stvari, ki se pojavljajo v našem režimu in to deluje prepričljivo in učinkovito. In reakcije na koronavirus se mi zdijo tako fantastične, ker obstaja ta fantazma, da je nekaj, kar očitno ne jebe nobene meje, ne, se da rešiti z eno zadostno mero pač narodne zavednosti in tako naprej. Lahko bi šel še malo globje v to, ampak mogoče preveč zakomplicirana tema. Spet se mi zdi, da leva gibanja niso pokazali nobenega resnega odgovora na zadeve, ki grejo onkraj nacionalnih meja. Zato hočeš, nočeš, v končni fazi prevzemamo neka desničarska izhodišča. Tako da, kar bi rad začel je, pač, da gremo čisto old school, pa prevzamemo pač socialistično stališče za analizo vsega tega in da štartamo iz Marksovega citata, zgodovina vsake dosedanje družbe je zgodovina razrednih bojev. Se pravi, predlagal bi, da na svet in situacijo v našem lokalnem okolju ne gledamo stališča interesov naše države v razmerju do interesov drugih držav, ampak da gledamo na interese delovskega razreda v vseh državah v razmerju do interesov kapitala v vseh državah. Verjetno ni treba posebej poudarjati, da smo ljudje znotraj države razredno razdeljeni in nimamo istih interesov. Ko minister Počivalšek govori o tem, kaj je dobro za Slovenijo in kaj moramo storiti, da bomo odgovorni do naše države, to ni nujno nekaj, kar je dobro za večino prebivalcev Slovenije. Zdaj, vemo tudi to, da to, kaj je dobro za Slovenijo, po njegovi interpretaciji verjetno pomeni to, kaj je dobro za kapital. Mi pa izberemo predvsem, ali bomo preferirali domači ali tuji kapital. Spravo, biti na nekem levem političnem polu v Sloveniji pomeni biti načeloma na strani domačega kapitala, delovstvo pa se seveda ne more gledati na domači kapital kot na nekega naravnega zaveznika. Se pravi, država, tvorna drža, ki jo tukaj ves čas poslušamo, obstaja po mojem mnenju predvsem zato, da zakrije razredne nasprotja, ki v državi so. In kot vidimo tudi na levici, pogosto zdrsnemo v neki jezik geopolitike, se pravi, izgubimo to perspektivo mednarodnega razrednega boja in razmišljamo o tem, a je dobro, da Rusom nekaj uspe, a je dobro, da Kitajcem uspe, a je bolj, da Američanom uspe, kje je Slovenija, kje so naši zavezniki in tako naprej. Se pravi, na potencijalne zavezništva razmišljamo zelo v nekem geopolitičnem jeziku. Mislim, tudi jaz to počnem. Zdaj je razumljivo, da se delavci obračamo na državo, če gledamo recimo na situacijo enega delavca v Revozu na Bomeškem. Ta sestavlja avtomobile za francoskega lastnika, izdelov, ki se stavljajo delavci tudi v Bolgariji, Srbiji in dejansko tudi sami ne vejo povedati točno, kje je še vse, več kot 70% dobaviteljev pa je v tujini. Narejeni so iz surovin, ki jih je skopaval delavec v Kongu, prevažali pa so jih delavci kakega kitajskega podjetja. Se pravi, poleg tega, tudi v sami fabriki, ima na eni strani proizvodnega trku sodelavca iz Bosne, ko je prišel preko bilateralnega sporazuma in ima čist drugačno pogodbo od njega in na drugi strani ima sodelavca iz Afganistana, ki je prišel kot prosilec za azil, ima spet drugačno pogodbo. In čisto vsak v tej
noro kompleksni verigi prispeva k vrednosti, ki si jo lastijo lastniki, nihče pa nima nekih resnih vzvodov, da bi lahko si dobil večji delež teh profitov. Vsi so postali popolnoma nadomestljivi, firma se lahko tudi stoka v kakšno drugo državo, če jim tukaj ni v redu. In v tej verigi so kljub očitni brez perspektivnosti te operacije Revoz. Njen delovc naslanja na državo, na Republiko Slovenijo, na državne institucije, da preko milijonskih subvencij vsaj ohranijo tovarno v Novem mestu. Se pravi, država se kaže tukaj kot nekaj vrste zaveznik v tej dokaj brezupni situaciji. Zato so pripravljeni tolerirati tudi upeljevanje agencijskega dela, pripravljeni so potrpeti v obupnih novih smenah, ki se upeljujejo na zamrznitve plač in tako naprej. Vse to so znaki, da so delavci v strani razrednega boja Slovenija v precej pač šibkem pogajalskem položaju. To so teme, s katerimi se pač gotovo vsi v tej sobi precej ukvarjamo, prekarizacija, outsourcing, pritisk na plače, razgradnja socialne države, izkoriščanje brezplačnega reproduktivnega dela žensk. Vse to postavlja delavce v položaj, iz katerega se je zelo, zelo težko organizirati. In da smo prišli v to situacijo, seveda so bili na delu eni procesi. Resne sindikaliziranosti praktično nimamo. Če gledamo na začetku 90-ih, je bilo sindikaliziranih približno 2/3 vseh delovk in delovcev v Sloveniji. Danes jih je manj kot 20%. Več kot 70% mladih dela preko nerednih oblik zaposlitve, okoli 80 tisoč delavcev je zaposlenih preko bilateralnih sporazumov in nimajo v delovnem razmerju praktično nobenih pravic, niti nimajo v državi političnih pravic. Se pravi, delavci in delavke v Sloveniji že dolgo niso bili tako nemočni. Ta ošibitev pa se ni zgodila v nekem vakumu, ampak v kontekstu drugih razrednih bojev, ki so se odvijali tudi v drugih državah in ki so hkrati tudi odločali, kakšna država je Slovenija bila, kako je nastala, zakaj je sploh nastala. Tako da, jaz bi predlagal, da na Slovenijo gledamo kot ne uresničitev tisočletnih sanj podalpskega plemena, ampak kot produkt razrednih bojev, ne, če izhajamo iz tega, da so vse družbe, da je zgodovina vseh družb, zgodovina razrednih bojev. Za trenutek poglejmo v povojno obdobje, spravo po drugi svetovni vojni. Za kratek backstory, takrat smo živeli v nekakšnem razrednem premerju. Se pravi, na zahodu smo imeli socialdemokratski, keynesijanski kapitalizem, na vzhodu socializem, v globalnem jugu pa oblikovanje prvih postkolonialnih gospodarstv. Seveda bi v tem obdobju razredni konflikti niso počivali, so bili še kako prisotni, ampak izjemen ekonomski boom povojne ekonomije in podpiranje novih trgov je kapitalistom omogočilo ohranjati visoke profite, kljub temu, da so delavcem mogli v določenih zadevah popuščati. V 70-ih se je ta gospodarska rast začela upočasnjevati, v Evropi je bila takrat recimo naftna kriza, Amerika je imela svoje krize, tudi socialistični blok je imel svoje krize. V ZDA in Veliki Britaniji je šel kapital v ofenzivo proti delavcem. Razredni konflikt se je rešil na strani kapitala z neoliberalnimi politikami Reagana in Thatcherjeve, danes zelo dobro znane deregulacija, privatizacija, financializacija, razgradnje socialnih varovalk. Ta slika je iz napada na štrajk od premogovnih delavcev, rudarjev in se pravi, včasih si je dobro razredni konflikt vizualizirati tudi na ta način. Ni to neka abstraktna stvar, ampak je v koncu dneva pač fizično zatiranje človeških teles. Medtem so se države vzhodnega bloka in tudi Jugoslavija se soočale z lastnimi notranjimi krizami. V 80-ih jih je večina že sprejelo tržne reforme. S tem pa se je zgodilo to, da so se okrepile nacionalne elite in te velike enote so se začenjali razdeljevati na manjše, dokaj etnično obarvane, kar je odprlo nove trge zahodnemu kapitalu. In če ponovim, pač k
kliše smo prišli v ponesrečeno poimenovanje konec zgodovine, se pravi dominanco ameriškega sistema, v katerem je vloga države odpirati trge, subvencionirati privatne akterje. To je bil the only game in town. Zdaj pa bi predlagal, da poskušamo slovensko državo postaviti v ta kontekst, kar se je dogajalo v razrednem boju po drugi svetovni vojni. V Jugoslaviji je bil še kako prisoten razredni konflikt in z uvedbo tržno-socialističnega sistema in pa strukturnimi reformami mednarodnega državnega sklada se je moč organiziranega dela po vsej Jugoslaviji v 80-ih šibila. Večala pa se je moč birokratskega razreda v posameznih regijah. Se pravi, hitro so rasle razlike med regijami in lokalne elite so s tem dobivale več politične moči tudi v relaciji do zvezne vlade v Beogradu. Ta je za ohranitev vpliva pa vse bolj posegala po represiji. Nacionalne elite so zato delovstvo v Sloveniji takrat lahko prodali preprosto zgodbo. Vi trdo delate, denar pa vam odžerajo lenuhi iz juga in pa še komandirati vas hočejo. Se pravi, tako so za trenutek uspeli poenotiti interese delovstva, kapitala, tako bi rekel nekega levega izobraženstva in konzervativcev vsi skupaj proti tej represivni vladi v Srbiji. Slovenskim birokratom se je z razpadom zveze so se odprla vrata priložnosti, da zagospodujejo nad proizvodnimi sredstvi in postanejo polnokrvni kapitalisti. In se pravi, zgodovina tega boja je, da se je razredni boj razreševal skozi etnični spor med narodi Jugoslavije, seveda v prid kapitala. Krvavi rezultat tega spora, ki se je spremenil v etnični spor, pa poznamo vsi. Zdaj, slovenska država je zaradi te specifične zgodovine razumljena kot nekakšen skupni projekt kapitala in domačega delovstva. Tako delovci kot lastniki naj bi vsi delovali državotvorno, kar je dobro za slovensko gospodarstvo, je dobro za vse nas. Predsednik socialdemokratov Dejan Židan je na zadnjih evropskih volitvah to zelo dobro povzel, ko je rekel, da so vse stranke na evropskem parketu v prvi vrsti slovenske stranke in morajo pozabiti na ideološke razlike. Se pravi, razredni konflikt je tukaj popolnoma potlačen, vsi, ki pač kakorkoli že živimo v Sloveniji, imamo popolnoma enak interes. Če pa se kakršenkoli razredni konflikt že pojavi, so tam državne institucije, ki naj bi bile nekakšen neutralni arbiter med delavci in kapitalom skozi tako imenovani socialni dialog. Ne? Tukaj vidimo eno tako sliko. Mislim, da smo nedavno na pogajanjih za okoli dodatnega zdravstvenega zavarovanja, pa tudi minimalne plače, videli, kako ta pogajanja izgledajo. Ljudem iz stranke Levice najbrž dobro znamo, kakšno vlogo ima država tukaj kot arbiter. Spravi, kaj je problem tega socialnega dialoga? Da so napredne sile večino energije vlagale v lobiranje in pritisk na institucije nacionalne države, ne pa na krepitev delovskih organizacij. Te še dodatno prizadela hitra deindustrializacija in propad številnih panog po izgubi jugoslovanskega trga. Spravi, skazalo se je, da nas naši južni bratje in sestre niso samo ožemali, ne, ampak so tudi kupovali naše izdelke in oskrbovali z poceni delovno silo. Iz ruševin nekdanjega gospodarstva se je rodila prva generacija domačih kapitalistov, Delovstvo pa se od takrat v bistvu ni nikoli več pobralo, je ves čas v defenzivi. No, takrat naprej igro vodijo kapitalisti, ki so videli prihodnost domačega kapitala v evropskih integracijah. Prav naslednji projekt, okoli katerega so lahko poenotili vse dele družbe, je bil vstop v Evropsko unijo in pa seveda NATO pakt. Treba je poudariti, če gledamo kontekst razrednega boja, ponovno je šlo za projekt kapitalističnega razreda. Evropska unija je bolj administrativni aparat evropskega kapitala, je bil pa delovski razred na nek način v to vpet. Ob pomankanju alternativnega projekta je zdaj pač skrčeno in izolirano delovstvo pristalo na temu
ponesrečenemu nemško-francoskemu vlaku. V okviru EU je Slovenija tako odigrala, začela je igrati novo vlogo polperiferije. Mislim, da je zelo pomembno identificirati, kakšno funkcijo ima slovenska država pri organizaciji slovenskega dela v tem kontekstu Evropske unije. In sicer centre kapitala oskrbuje se poceni kvalificiranim delom, se pravi te javni izobraževalni sistem in tako naprej oblikuje delavca, ki potem vstopa lahko na tudi druge evropske trge dela. Hkrati pa je Slovenija postala ena glavnih posredovalk dela iz bivših republik, iz republik bivše Jugoslavije, se pravi... Kako? Iz drugih republik bivše Jugoslavije. Tako. hvala. Ja, se pravi, ta vloga posrednice nizko kvalificiranega dela je začela igrati. Stvarila je tudi dobre pogoje za izdelavo polizdelkov za nizko dodano vrednostjo in pa seveda jemala kredite evropskih bank, da bi z njimi kupovala produkte nemškega gospodarstva. Tako da slovensko delovstvo je medtem pristalo na strogo omejitev proračunske porabe in na privatizacijo državnih podjetij. Tisto malo pogajalske moči, ki jih je imelo preko socialnega dialoga, je bila na nek način outsourcana v Brusel, kjer smo vsi samo pač Slovenci. Država je bila tako manj prijazen arbiter med delom in kapitalom, vse bolj pa izvrševalka evropskih direktiv. Se pravi, ne preseneča, da je z vstopom v Evropsko unijo in takrat pod prvo Janševo vlado sindikalizirano spadla iz že borih 40% na še bolj bogih 25%. No in potem, če preskočimo naprej, 2008, zgodovina se je vrnila, sledila je nova svetovna kriza kapitalizma, ki se je pri nas pokazala kot evropska dolžniška kriza, seveda pač ta sistem evroobmočja nikakor ni vzdržen. Proces pa je politično v marsičem spominjal na razpad Jugoslavije. Se pravi, nenadoma smo mi bili tisti lenuhi iz juga, ki zažirajo pridne severnjake. In posledično so se tudi povsod začeli krepiti nacionalistični projekti, še toliko bolj ob nastopu tako imenovane migrantske krize. Globalizacija nenadoma ni bila več ideja, okoli katere bi se lahko zgradil širok medrazredni konsens. Ni bilo pred nami spet enega novega vstopa v neko novo Evropsko unijo. Ta projekt se je za krizo nekako izpel, nečesa novega pa ni bilo na vidiku in kot odgovor je tukaj pač prišel tudi kapitalistom prav nacionalizem. Se pravi, nacionalne elite so domnele, da delstvu ne morejo ponuditi več nobene bleščeče prihodnosti in da se jih lahko združi le še v skupnem interesu proti prišlekom iz globalnega juga. Pravi, desnica je bila edina sila, ki je nudila prepričljiv odgovor na to krizo. In to se glasi naš denar našim ljudem. Socialdemokratske stranke so tako začele povsod izgubljati volivce pred skrajno desnico, popolnoma razkropljeno, nezastopeno in prekarizirano delo, pa se lahko poenotila še v svojih kulturno-identitetnih interesih, ne pa tudi v materialnih interesih. Tole je plakat, mislim, da svobodnjakov iz časa grške krize, zdaj vemo, da svobodnjakom gre precej dobro. In je bil to en zgodnih pokazalcev, kakšna bo retorika in politika prihodnosti v Evropske unije. Ne? Se pravi, tukaj govorimo o letu 2014 in ta zažiralni delavec iz globalnega juga je konstantno prisoten v vsej politični dikciji. In ja, kar je pri tem zanimivo, ne, je, da evropske socialdemokratske stranke na vse to nimajo pametnega odgovora, to se pozna pač tudi pri njihovih volilnih uspehih, njihov nekdanji model je seveda temeljil na velikih presežkih povojnega gospodarstva in črpanje iz nekdanjih kolonij na eni strani ter močnemu organiziranemu delu in grožnji komunizma na drugi strani. Ničesar od tega ni več. Zato so se zavezali gospodarskim interesom Evropske unije,
odpiranju trgov za investitorje in zapiranju meja za priseljence. Vse to, kar obljublja desnica, brez ideološkega žara, ki ga desnica zraven ponuja. In kar je še huje, niti lažnih obljub protekcionizma, tudi tam, kjer bi ta dejansko sploh bil možen, nam več ne ponujejo. Se pravi, mislim, da rabimo eno alternativno, ne socialdemokratski pristop k tej krizi, ki jo doživljamo. Zato bi spet tukaj upeljal en marksistični koncept, in sicer prvotno akumulacijo. Se pravi, da bi razumeli, kako smo prišli do današnje kompleksnosti, moramo razumeti tudi zgodovino kapitalizma in se znebiti ideje, da je bila ta povojna socialdemokratska Evropa nekakšen ideal, v katerega se lahko vrnemo, ampak ga je vmes neoliberalizem nekako pokvaril, in če bomo le ta zlodni neoliberalizem premagal, bomo spet imeli socialdemokracijo. Zdaj že precej časa se za to prizadevamo in zadeva nekako se ne premakne naprej. Tako da, mogoče, če si vzamemo zdaj malo long view globalizacije, gremo nazaj od te povojne Evrope, globalizacija ni nov pojav, ne moremo gledati in moramo na njo gledati kot en osnovni proces, ki je prisoten že vse skozi od začetka kapitalizma. Da bi kapitalistična ureditev sploh bila možna, mora steči proces tako imenovane prvotne akumulacije. Kaj s tem mislimo? V predkapitalistični družbi, kot vemo, je večino prebivalstva živelo od tega, kar so sami proizvedli za svojo reprodukcijo, pa so bili odvisni od skupnih zemljišč, pašnikov, gozdov, pridelovalnih površin in tako naprej. Zato se kot začetek kapitalizma ponavadi navaja omejevanje dostopa oziroma ograjevanje teh zemljišč. Ta nenadoma niso bila več namenjena proizvodni dobrin za uporabo, ampak proizvajajo izdelke za na trg in za dobiček. Se pravi, kmetje, ki več ne morejo pridelovati zase, so prisiljeni postati mestni delavci, torej se zaposliti pri lastnikih, da lahko nujne izdelke kupujejo na trgu. To je ta proces proletarizacije, ki steče. Čist nič drugače ni v dobi hitre industrializacije, ko se prebivalce prežene iz zemljišč, bogatih se surovinami, in to v številnih delih sveta lahko vidimo še danes v tej čist prvinski obliki, se pravi povsod od amazonskih gozdov do naftno bogatih regij Bližnjega vzhoda ali pa afriških rudnikov kobalta, pač ta proces prvotne akumulacije in odrinjanje prebivalstva iz skupnih zemljišč je še kako prisotno tudi v današnji družbi. Ampak kar je tukaj pomembno, je ta koncept, da bi sploh dobili delovce, ljudi, ki prodajajo svoje delo na trgu, jim je treba najprej oduzeti sredstva lastnega preživljanja. Zato vojne, okupacije, opustošenje ne služijo samo prisvajanju surovin na tej zemlji, ampak tudi ustvarjanju rezervne armade delovne sile. In tukaj smo pri migracijah. Ena temeljnih potez kapitalizma je nenehno množično razseljevanje ljudi. Ljudje smo se vedno selili v iskanju boljših pogojev. Niso selitve nastale s kapitalizmom, ampak je pa kapitalizem prvi sprožil sistematično množično preseljevanje, ki je postalo središčni del novega ekonomskega sistema. Novonastali vladajoči razred je hitro doumel, kakšen je pomen selitev. To ponuje nadzor nad številom delavcev, njihovim izvorom, položajem v družbi in vse to je postalo sestavni del kovanja dobičkov. Kot na drugi strani seveda tudi izvor delovskih uporov. Prav od tega trenutka naprej ne moremo več razmišljati o globalnem razrednem boju brez tudi množičnih migracij, ki znotraj tega potekajo. Tako se v 19. stoletju začelo uvajati kvote za različne narodnosti, delovstvo pa se je razdelilo po pravicah in višini plač. Tukaj bi prebral eno zelo zanimivo pismo Karla Marksa Siegfriedu Mayerju o situaciji na Irskem. Leta 1870 je bilo to napisano.
takole je napisal, angleška buržoazija si z aristokracijo deli interes, da Irsko spreminja v svoje pašnike, ki oskrbujejo angleški trg z mesom in volno po najnižji možni ceni. Prav tako si želi preko evikcije in prisilne migracije irsko prebivalstvo zreducirati na dovolj majhno število. Želi si izprazniti irska zemljišča, kot je storila v agrokulturnih predeljih Anglije in Škotske. Toda angleška buržoazija ima v trenutni ekonomiji Irske še bolj pomembne interese. Zaradi vse večje zadolženosti Irska konstantno pošilja svoje odvečne delavce na angleški trg dela, s čimer sili mezde navzdol in niža materialni ter moralni položaj angleškega delovskega razreda. In kar je še najpomembneje, vsak industrijski in komercialni center v Angliji ima zdaj delovski razred, ki je razdeljen v dva sovražna tabora, angleške in irske proleterce. Običajni angleški delovec sovraži irskega delovca kot tekmeca, ki mu niža življenjski standard. V relaciji do irskega delovca sebe vidi kot pripadnika vladajočega razreda, s tem pa postane orodje angleške aristokracije in buržoazije v nadvladi Irske. S tem pa krepi njihovo nadvlado nad njim samim. Obožuje verske, socialne in nacionalne predsodke do irskih delovcev, njegov odnos do njih spominja na odnos revnih belcev do črncev iz nekdanjih suženskih plantaž v ZDA. Irec mu seveda vrača za obresti. Angleškega delovca vidi kot neumno orodje angleških zavojevalcev Irske. Ta antagonizem pa se umetno ohranja in intenzivira skozi tisk, prižnico in druge objave, skratka vsa sredstva, ki jih ima na voljo vladajoči razred. Ta antagonizem je skrivni razlog za impotenco angleškega delovskega razreda kljub njegovi organiziranosti. To je skrivnost, po kateri kapitalistični razred ohranja svojo moč in ta se tega še prav dobro zaveda. Težko bi videli, težko je brati te vrstice in ne videti pred očmi današnjo medijsko propagando, lahko rečemo kar zadnjih 25 let, se pravi, ali je šlo za bosanske delavce, ali je šlo za izbrisane proti muslimanom, proti beguncem, ne zadnje, proti tako imenovanim nezakonitim migrantom. Zelo intenzivni poskusi, da bi se ohranjala zavest različnih med sabo bojujočih se delovskih razredov proletercev v isti državi, je še kako živ. In pri tem ima pa seveda, pri upravljanju vsega tega pa niso dovolj samo mediji in ideološki aparat, ampak tudi meje. Se pravi, za trenutek bi se ustavil pri tem, kakšna je funkcija meja v globalnem razrednem boju, ni naključje, da so prav te tako zelo fetišizirane meje, lahko namreč beremo dobesedno kot mehanizem za regulacijo cene dela. Položaj delavca na trgu dela je direktno odmerjen z njegovim razmerjem do meje, s tem pa vpliva na vrednost vseh ostalih. Se pravi, meja določa, ali boš delal kot državljan, ki lahko slabo službo tudi zapusti in gre v drugo, ali boš delal kot agencijski delavec, ki je vezan na delodajalca in je lahko po končanju pogodbi tudi deportiran, ali boš delal na črno in si lahko deportiran v kateremkoli trenutku. Ta večtirni sistem zaposlovanja pa daje delodajalcem mnogo večji nadzor nad ceno dela. Pravi, nadzor meje od birokratskih ovir pa do begunskih taborišč in deportacijskih centrov na obrobju Evrope je mehanizem kapitalistov za selektivno sproščanje in zaviranje rezervne armade dela po njihovi potrebi. Nikakor ne drži ta podoba, ki jo imamo o današnjem globaliziranem svetu, češ, da je globalizacija pri nas prinesla odprte meje svetovnega državljana in tako naprej. Zgodilo se je točno nasprotje, prinesla je režim strogega nadzora in ločevanja nad razseljenimi ljudmi, kakršnega nismo imeli nikoli prej v zgodovini. Treba je pa tudi poudariti, drugače ta je slika dnevnih delavk, prodajalk, ki jih spuščajo iz severa Maroka v mestu Melilla na tem umenjemu prehodu prodajati za španski trg in to je eno najbolj militariziranih mejnih področij v Evropi, ampak je ekonomija
tolikih ljudi v bistvu lahko živi sem od stradanja, jih ločuje samo to, da jim omogoča skozi koridor toliko in toliko na dan se prebiti na drugo stran, da lahko prodajo svoje izdelke in se potem vrnejo nazaj. Ne. Zelo se mi zdi nek tak slikovit prikaz teh režimov, kako so vzpostavljeni. Ne moremo pa ignorirati, da so migracije tudi proces, ki ga kapitalisti v celoti ne morejo nikoli obvladati. Migranti imajo vedno tudi avtonomno voljo in organizacijsko moč. Seveda lahko skupno pritisnejo na mejni režim, se organizirajo na delovnih mestih in ulicah, zato so vedno tudi element politične nestabilnosti in uporov. Kapital se še kako dobro zaveda njihove vloge v razrednem boju. In to so pokazali številni primeri nemerov migrantskih delavcev in nedokumentiranih prebivalcev po vsem svetu, se pravi organizacija tako imenovanih gastarbajterjev v obdobju, ko so se ti režimi še dobro vzpostavljali v povojni Evropi, do seveda današnjih uporov nedokumentiranih oseb, gibanja sam papije v Franciji in pa seveda tudi samih pritiskov na meje v robu Evrope, so primeri tovrstnega organiziranja in kot vidimo imajo zelo, zelo močen vpliv na to, kako se kapital odzove in kako se evropske institucije odzivajo na to. Tako, zdaj pa še en odziv nekako mislim, da je treba obdelati tukaj prednjo zaključimo in sicer to je vrnitev protekcionizma. Prej smo omenili, da socialdemokracija nima nekega odgovora na te procese na državni ravni in se zato nekako naslanja na ta povojni model. Zato ne preseneča, da se je ob vseh teh pritiskih protekcionizem vrnil nekako iz desne strani. Ne? Se pravi, iz leve je protekcionizem videti kot nasprotovanje tujim korporacijam in njihovim neoliberalnim reformam. Vendar je to področje levici popolnoma spodnesla desnica. Mislim, da je vse zelo presenetil tukaj vzpon Trumpa, ki je naredil nek prelom s tem, kar smo prej smatrali za desničarsko agendo. In čeprav so določene nacionalne varovalke pred mednarodnim kapitalom nujne, je hkrati potrebno poštevati, da takšno stanje nikoli ni na dolgi rok vzdržno na strani dela. Se pravi, ne le, da se kapital, ki je vpet v institucije male polperiferne države, ne more izviti iz primeža mednarodnih mrež, tega ne more storiti niti vse mogočna ZDA. Zato so se obljube tipa America First razvodenele v ksenofobne kampanje proti tujim delavcem, medtem ko tuje korporacije lahko mirno plenijo naprej. Se pravi, tudi če pogledamo tele carinske vojne, ki jih je napovedal Trump proti Kitajski in tako naprej, those jobs aren't coming back, mislim, da je lekcija vsega tega. Ampak če ostanemo pri Sloveniji, mislim, da se predstavnikom slovenskega delovstva znova in znova pustijo zvabiti v past protekcionistične socialdemokracije, ki delovstvo obljublja zavezništvo z domačim kapitalom in zaščito pred konkurenco. Kot da ne bi vedeli, v kaj se bodo zreducirali njihovi poskusi. Kot da ne bi vedeli, da podpora domačemu kapitalu ne prinese ničesar drugega kot novačenje domačih delavcev v proces zavojevanja drugih, se pravi igro, v katerem v vsakem primeru izgubijo. Tlele bi citiral Engelsa iz eseja Zaščita trgovine ali sistem svobodne trgovine, kjer je nekako vstopil v to diskusijo o carinah. Tako da je zapisal. Bistvim buržoa ni treba reči, da delavec ne prejema više mezde, kot zadostuje ravno za njegovo najpotrebnejše vzdrževanje, pa naj vlada sistem zaščitnih carin ali svobodne trgovine ali mešanica obeh sistemov. Delavec dobi tako na eni kot na drugi strani tisto, kar potrebuje, da kot delovni stroj ostane v teku. Zdi se, da bi lahko proletercu, tistemu brez lastnine, bilo povsem vseeno, ali imajo glavno besedo možje zaščite ali možje svobodne trgovine.
Marx je k temu kasneje dodal v enem zelo odmevnemu govoru, zadnja tolažba protekcionistov je, da dežele ne eksploatirajo tuji, temveč domači kapitalisti. Se pravi, če se kapital lahko izogne carinskim ukrepom, tudi v primeru dobro organiziranega delovstva v velikih industrijskih središčih, to še toliko velja v slovenski polperiferiji. In čeprav je možno do neke mere te poteze z državnimi ukrepi odložiti, je obljubljanje vrnitve v socialdemokracijo brez resne reorganizacije lastništva pač politični samomor. Desnica bo to isto politiko vedno lahko prodala na bistveno bolj ideološko učinkovit način. Zdaj pa tako, ker ravno govorim v kontekstu rekel, dogodka politične stranke, si bom drznil dodati nekaj istočnic za programsko razmišljanje. Kaj je tisto, kar lahko v tako neugodnih okoliščinah naredimo socialisti, kaj lahko naredi delovska stranka v odsotnosti resnega mednarodnega delovskega boja. Sveda, tukaj treba biti realističen in reči, da smo šele v obdobju, ko lahko šele razmišljamo o strategijah krepitve delovskega gibanja, ki je pač povsem razsuto iz razlogov, ki smo jih prej navedli. Bi začel s tem, katere so tiste strategije kapitala za razbijanje delovstva, s katerim, ki so najbolj očitni in oprijemljivi. Prvi, seveda kapital lahko seli proizvodno v države s cenejšim delom. Tukaj je mogoče zanimiva referenca na nedavni manifest britanskih laboristov, ki je predvidel ukrep, da na kakšen način lahko država poseže tukaj na strani dela, kakšne davke lahko uvede in omogoči delavcem tudi odkup pač podjetij. Potem druga zadeva, to so morda teme za eno širšo diskusijo. Druga možnost, ki ima kapital, je seveda, da si cenejše delo pripelje in z državnimi ukrepi ohrani v podrejenem položaju. In tukaj je zadeva, ki je zelo smiselna za vse delovske organizacije, nasprotovanje bilateralnim sporazumom, ki so v teku, in pa krepitev obvezne sindikalizacije v določenih panogah. Skratka, tudi na parlamentarni ravni se bi moralo bistveno več o tem govoriti. Kapital lahko spodbuja ločnice in uvaja večtirne sisteme zaposlovanja. Spravi vprašanje, izziv, ki ga tukaj kapital postavlja delo, je kako uvesti enotne pogoje na trgu dela. In pa zadnjo, kapital lahko internacionalizira lastništvo oziroma ga naredi povsem izmuzljivega in nevidnega delovcem, da se nimajo proti komu odpreti. Tukaj pa so prav velike internacionalke tudi zanimiv izziv za organizirano delo, predvsem monopoli so šibka točka globalnega kapitala in lahko v prihodnosti postanejo platforme mednarodnega organiziranega delovstva, kot recimo kažejo delavci Amazona, ki se organizirajo kljub zredni razpršenosti teh verig. Spravi, če strnem, sistematična podpora sindikatom, lažje reči kot storiti, jasno, da stranka ne more upravljati dela sindikalnih organizatorjev namesto njih, lahko pa seveda spodbuja razredni konflikt in daje sistematično podporo v obliki kadra, resursov, medijske in druge podpore. Skratka, usmerja vse resurse v krepitev delovskih kapacitet. To je nekako osnova, ki je predpogoj za vse ostalo. Drugo, to, kar sem že prej omenil, upor proti bilateralnim sporazumom, treba se zavedati, da gre za tako rekoč suženjski sistem, ki hkrati utrjuje večtirno zaposlovanje na trgu dela. Predvsem v deficitarnih panogah, ki se posluje večje število tujcev, je potrebno agitirati za obvezno sindikalizacijo iz strani sindikatov. Tretja točka,
mimo katere ne moremo, je seveda solidarnost z migranti, ki prihajajo v državo. Tudi tisti, ki prihajajo po irregularni poti, so delavci in jih je treba kot take obravnavati. Izenačitev v statusu na trgu dela je nujna, da se lahko kakorkoli krepi delovski razred. Strategija do Evropske unije in NATO je nekaj, kar mislim, da zelo manjka v pogovorih. Resno socialistično gibanje si ne more privoščiti gledanja na Evropsko unijo kot na progresivno mednarodno tvorbo, ki jo je zgolj treba malo reformirati. Vsi takšni poskusi so se v zadnjih letih izjelovili in ne nazadnje vidimo, da tudi nejasen odnos do Evropske unije je pokopal Corbynov projekt. Dokler se moramo zanašati na državne institucije, je treba tudi upoštevati strukturne omejitve, ki jih pri tem predstavlja Evropska unija, ki ponovno ga je treba razumeti kot administrativni aparat evropskega kapitala, ne pa nekaj, kar bi bilo v zavezništvu z delovskim razredom. In zadnja točka, ki mislim, da nekako zaobjame kako globalistično gledanje na razredni boj, to je krepitev proti imperializma, proti militarizma, proti vojnih gibanj. Kot smo videli, je kapitalistični lov za resursi v središču globalnih procesov izkoriščanja. Ko ZDA podpira izraelsko okupacijo palestinskega ozemlja ali ko Francija zaradi svojih interesov podpira maroško okupacijo Zahodne Sahare, to ogroža razseljevanje in konflikt, od katerega profitira kapital, profitira vojaška industrija, trpi pa delovstvo vsega sveta. V določenih primerih gre za tako imenovane slovenske zaveznike in imamo pač tudi kot državljani te države vso pravico, da jim nasprotujemo, kot tudi podpiramo boje narodov drugod po svetu proti temu zavojevanju in tukaj so, kako bi rekel, interesi delovstva, ki dela v tej državi, tako zelo jasno povezani z interesi teh držav, ki jih naše lastne vojske zavojujejo, da je tragično, da tega nekako nismo uspeli bolje artikulirati in da več ljudi, ki so izkoriščeni v Sloveniji, tega ne vidi. Pač, kaj se z proizvodom njihovega dela dejansko počne v svetu in tukaj mislim, da imamo en velik potencial, tako da bi na neko tako optimistično noto zaključil tole vse skupaj. Spravim vse skupaj, so bolj mogoče istočnice za razmišljanje, ampak mislim, da sem pokuril svoj čas.